Danes snemam, kaj sem vse kupila, ker zadnje čase sem kar veliko nakupovala, no. Tako da mislim, da lahko zdaj že kar začnemo, ker drugače bo ta video ful predolg. Prva trgovina je Berška in ja, res je ena ogromna vreča. Prva stvar je navadna dolga majica, kratka majica. Zelena, čist res, čist navadna, ker imam navadne majice res najrajš. Zato, ker jo lahko na ful stvari kombiniraš in je ful super. Bila je pa 7,99 €. In naslednja majica je čist ista, samo da je v drugi barvi, taki brdo rdeči. Mislim, da nimam kaj več za razlagati, cena je pa ista, 7,99 €. Naslednja majica je taka bela z napisom. Gor piše Don't be a stereotype, pa oklepajo thank you. Tako meni je ful hud napisno. Ful mi je všeč, ker je taka malo večja, jaz ful ne maram prijetih majic. Tako da ja, ta majica je pa stala 4,99 €. Naslednja majica je tale Miki Miška kratka majica. Meni je ful cute zaradi tega, ker je pač Miki Miška gor, pač jaz imam ful rada Miki Miško. Tako pa ful mi je cute, ker ima te rožice tukaj. Pa tudi napis mi je ful všeč, piše I want it all, quiet people have loudest minds. Je bila pa malo dražja, bila je 16 €. Naslednjo stvar imam tale rumen pulover. Kakšna barva je to? Ne vem, rumen pulover bom rekla. Beže Friday, I'm so happy to see you. Ado, ja. Ful mi je še glih zaradi barve, pa ful je zdaj za jesen, tako taka jesenska barva. Bila je pa 10 €, tako da dosti v redu za en pulover, no. In naslednja pulover je tale Fall asleep with a dream, wait. Cup with a purpose. Roza, duh, ti ja ne bo šla iz trgovine, da ne bo kupila ene roza stvari. Tako da, ja, en tak roza plover, bil je pa isto 10 €. Ponovam pa še dvoje hlače, te prve so take čist navadne, nestrgane jeans hlače. Pač ja, tukaj ni kaj veliko za razlagati. Navadne, basic, jeans hlače. Bile so pa 13 €. In še druge hlače so tele črne. Ob stranih so taka žepka in na konc ima tako zadrgo. Res jih lahko vse stvari kombiniraš, pa hlačah res nimam kaj govoriti, ker pač navadne hlače. Bile so pa 20 €. In še zadnja stvar iz Berške je tale jakna, roza. Jaz sem si ful hotela že med poletjem neko tako jakno kupiti. Mislim, da v H&M-u bilo tako 40 €, pa sem pa tako, ne bom dala 40 € za eno tako jakno, ker je res ne nosim vsak dan, ker imam že tole. In ampak mi je bilo ful všeč, pač ful je fajn za kombinirati, pa pač roza je. In sem jo zdaj videla v Berški, tako znižala, ne vem iz koliko, 35 € na 20 €. Ena je še bila zadnja v moji številki. In sem bila tako, ok, nam jo čaka. Ja, to je bila zadnja stvar iz Berške. Slednja trgovina je H&M in iz H&M-a imam samo eno stvar in to je takle pullover girlhood. Ima kapuco. Je malo tako cropped oziroma odrezan. Ne vem, ful mi je bil všeč sploh barva, ker je pač taka minty modra z roza s tim napisom. In mi je ful všeč, no. Tako da zdaj pa še zadnja trgovina je pa Pull&Bear. Ko sem prišla v Pull&Bear in sem začela gledati cene, sem videla, da je tako vse znižan. In sem tako, kva? A mi se prekavate? Vse je znižan. Tako skoraj vse stvari so lepo
5, 6, 7, 8 evrov. In zelo kar kva. In sem ful stvari res kupila in ful so me lepih stvari, no. Tako, prvi polover je takle roza. Z rumenim ima napisan a long shot, pa tako tle na enem rokavu, a glove. Ful je fajn, ker je velak in je tako ful prijeten verjetno. Poprijeten, ker pač že čutam po materialu in ful fajn. Bil je pa 7 evrov. Tako in nasleden je dosti podoben, sam da je rumene barve, pa da ima odzadi napis. Napisan ima temporarily disconnected. Ful so mi všeč taki poloveri, ki so ful mehki in imaš za v šolo. Sam vržeš nase in ful je fajn, ker je tak mehek. Cena je bila pa isto kakor na prejšnjem, 7 evrov. No in še en pullover iz tega modela, sem z drugo barvo, je tale Seriously Joking. Ful mi je všeč glih zaradi barve pa vsega, pa spet je več ful mehak, a ne? In isto je stal 7 evrov. No in še zadnji pullover je tale zelen, isto ima kapuco, je iz pliša, tako da je ful mehak, bil je pa 13 evrov. Ok, zdaj imam pa še 5 kratkih majic. Ta prva je takale z žepkom in na žepku piše Beauty Sunset. Tako malo je širša, ker kakor sem že rekla, ful imam rada širše majice in ne maram oprijetih. Bila je pa 6 evrov. Naslednja je taka roza, tako isti model, samo da druge barve. In na žepku piše Under the Palm Trees in isto je bila 6 evrov. Naslednja majica je tale vijolična, čist navadna, nobenega napisa nima, bila je pa 8 evrov. In še eno isto imam, samo da je bela, pri beli majici sploh nima kaj razlagati, pač navadna bela majica s kratkimi rokavi in isto bila 8 evrov. In še zadnja stvar je tale rumena kratka majica, Aloha Surfer, pa tukaj ima ananas gor. Tako ful je cute, ful mi je barva všeč. Kupila sem pa sploh zaradi tega, ker imam že eno tako rozasto in tako ful je raztegljiva prvo kot prvo. In druga kot druga je tako ful mehka, tako ko jo imaš gor, ne čutaš dobro sploh kaj na sebi. Tako ful je mehka in ful je prijetna. Bila je pa 6 evrov, tako da... Pull&Bear ima res zdaj ful zniženje in se ti ful splača iti, tako res je vse ful pocen. Kakor si videla, tako poloverje sem dobila za 7 evrov, majce za 6 evrov, kar je tako res ful pocen, ker ponavad damo za poloverje 20 evrov in to je res ful razlika. Tako da to je to, kar sem kupila v trgovini. En dan nazaj sem dobila še tole pošiljko od Kylie, ki sem naročila. Naročila sem eno paletko senčil. The Burgundy, pa ene Velvet Liquid Lipstick, ta mečkane. Takole dobiš se zraven tako kartico. Pol je paletka. Ful me je zanima, če bo zraven ta špegu in ful mi je všeč, da je pršu, ker jaz imam še eno, ki je pa bronze palette in nima špegla in očitno je zdaj začela dajati špegle zraven, kar mi je ful všeč. Pričela sem pa glih zaradi tega, ker mi je ful všeč pigmentacija, pa tako ful se lepo zabriše. Pač res je, da so dražje paletke, ampak se opaz, zakaj so dražje, ker dobra kvaliteta in ful lažje delaš z njimi. In če bi radi videli kakšen jesenski make-up look s tole paletko, mi definitivno pišite v komentarje. A ja, pa pozabila sem še povedati, bila je mislim, da 42 dolarjev, tako da zdaj ne vem, koliko točno je to evrov, tako da bom preračunala in napisala nekam sem. In še naslednja stvar so tele mini Velvet Liquid Lipsticks, tako jih je 6, bile so 36 dolarjev, tako da bom isto preračunala in napisala. Zdaj jih ne bom odpirala pa vseh kazala, sicer so bolj tako za poletje, ampak ful so mi bile všeč barve in
celo tako, ok, moram jih vzeti, pač jih bom uporabljala drug let. In zdaj še zadnja stvar, ki sem jo v bistvu dobila že pred nekaj dnevi in jo tudi že uporabljam, je tale steklena plastenka za vodo od Eque, upam, da sem prav rekla. Ful bom rada steklena in ful je lepa, tako bila je 18,50 €. Link, ki jo pa kupite, bom pa posila od spodi, če vas zanima. Tako da to je bilo vse za današnji video, upam, da ti je bil všeč, če ti je bil, ne pozabi lajkati in se naročiti na moj kanal. In se vidimo v mojem naslednjem videu. Čau!